Izgubljeni jagenjček. V daljni deželi, visoko na hribu, je živela čreda ovac. Bile so srečne. Mirno so se pasle in uživale življenje, saj je zanje skrbel najboljši pastir. Pastir jih je imel rad, vse bi storil zanje, hranil jih je in varoval. Nežno je skrbel zanje, tudi ko so spale. Med njimi je bil jagenjček, ki pa ni bil zadovoljen s čredo. Kratko malo ni razumel, zakaj se mora čreda držati pastirja. Saj mora biti v življenju še kaj bolj zanimivega, si je mislil. In neke noči, ko so vse ovce spale, se je jagenjček odločil, da bo zapustil čredo. Sedaj pa se bom lahko zares zabaval, si je rekel, in zdirjal je proč. Proč od svoje mame, očeta, proč od svojih bratov in sester in najhuje proč od svojega ljubečega pastirja. Saj jih ne bo skrbelo, si je mislil. Saj rastem zato, da zrasem v veliko ovco, kakršne so vse druge. Zdaj lahko sam poskrbim zase. Naslednjega jutra je jagenjček tekel in poskakoval. Silno se je zabaval, ko je odkrival nove kraje, ki jih še nikoli prej ni videl. Oh, kako je vznemirljivo, si je mislil. In naenkrat je jagenjček prišel do vijugastega in deročega potoka. Za trenutek je obstal in zdelo se mu je precej nevarno, a se je odločil, da bo poskusil priti čez. Previdno je stopil na nekaj velikih kamnov, ki so bili zelo spolzki in, joj mene, padel je v potok. Moja noga, je zakričal. Jagenjček se je počasi pobral. Moja noga, je zastokal. Joj, kako boli. Nato je prišel na trato. Morda bi se moral vrniti domov, je pomislil. Toda prehodil sem že tako dolgo pot, morda pa lahko grem kar naprej. Nato se je začelo mračiti in jagenjček je postal utrujen. Vso noč ni spal, zato se je stisnil v drevesu in zaspal. Nenadoma je jagenjčka zbudil grozeč glas. Sviš, sviš. Visoko nad njim so bile ptice roparice. Naredile bi vse, da bi prišle do slastnega zalogaja. Tako je vstal in stekel, kolikor so ga nesle noge. Ta novi kraj sploh ni bil tak, kot si je predstavljal. Hotel se je zabavati. Kakšna zabava, si je mislil. Šipal je naprej in naenkrat opazil jamo. Tukaj bom varen pred pticami, je pomislil. In ravno, ko je stopil v globoko črno jamo, je zagledal par velikih, strašnih oči. Bolščale so vanj in jagenjček se je stresel od strahu. Oči pa so se počasi približevale. Tedaj pa ni videl le strašnih oči, ampak tudi velike, ostre zobe. Jagenjček je zbežal, volk pa se je pognal za njim. Želim si, da bi bil spet doma, je zajokal jagenjček. Trnal je in sopihal in bežal skozi grmovje, goščavo in trnje, dokler je zdržala boleča noga. Jagenjček je izčrpan padel na tla. Mislil je, da je z njim konec. Zakril si je oči, da ne bi videl, kaj se bo zgodilo. Še nikdar v življenju ga ni bilo tako strah. Nenadoma pa je zaslišal bližajoče se korake. Začutil je, da se je nekdo nežno dotaknil njegovega volnenega kožuha. Na veliko začudenje so ga močne roke dvignile visoko v zrak. Bil je njegov pastir. Kako sem vesel, da te vidim, je rekel jagenjček. Nikoli več ne bom zbežal proč. Dobri pastir ga je nežno pogledal in ga zazibal v svojem naročju. Bil je srečen, da je našel izgubljeno jagnje. Niti pomislil ni na težave, ki mu jih je povzročil mali ubežnik. Nežni pastir je jagenjčka nesel nazaj k čredi. Tam mu je obvezal nogo, druge ovce pa so medtem že trdno spale. Naslednje jutro so bili jagenjčkova mama, oče, sestre in bratje presrečni.
Pastir je z veseljem gledal, kako so ga vsi obkrožili. Kaj bi lahko bilo lepšega? Se je spraševal jagenjček. Tukaj sem varen, tukaj sem ljubljen.